Nogometaši Maribora so se v 34. krogu pomerili s Celjani in odigrali tekmo, ki bo najbrž hitro pozabljena. Po en zadetek na vsaki strani v vsakem polčasu je bil na koncu dovolj za neodločen rezultat 1:1. Čeprav so nogometaši Celja v prejšnjih tekmah bili redki v tej sezoni, ki so prišli v Ljudski vrt dejansko igrati nogomet, pa so tokrat obrali drugačno taktiko. Mi smo danes šli malo drugačno taktiko kot v pokalu. Bolj smo se postavili in pa probali na neko pol kontro presenetiti Maribor. To nam je tudi iz prekinitve uspelo. Na koncu pač ta nesrečni penal, ampak dobro, to je plod igre. Mi smo imeli še 3-4 lepe priložnosti. Žal nismo zadeli, tako da moramo biti na koncu realni in pa čestitati Mariboru za osvojeno točko in pa jim želim veliko uspeha v sobotnem finalu pokala. Tako rekoč celo tekmo smo imeli žogo v nogah, vendar je nasprotnik, kot že večkrat videno v Ljudskem vrtu, se zaprl in jasno potem nastopajo težave, ko moraš s potrpežljivo igro priti do priložnosti. Imali smo pobjedu koju smo danas trebali ostvariti s obzirom na jedan slabiji dan Maribora. Nažalost nismo to učinili. Usprkos tome čestitke igračima na borbi i na prikazu. Ja, z rezultatom nismo bili zadovoljni, ker smo si ustvarili res nekaj lepih priložnosti, ki bi morali zabiti. Z igro pa sem dokaj zadovoljen, ker smo si res pripravili dosti priložnosti in pa takšno tekmo lahko pričakujemo tudi za finale. Kljub drugemu mestu v prvenstvu in uvrstitvi Maribora v finale pokala očitno to za mariborsko publiko ni dovolj. Le približno 600 gledalcev je veliko manj, kot so si obetali v Ljudskem vrtu in hkrati upajo, da bo v soboto na tekmi finala pokala proti Domžalam navijačev veliko več. In kje so vzroki za vedno manjši obisk? Povezano z rezultati, povezano s tem, da nismo prvi, s tem verjetno tudi, da so žepi naroda vse bolj prazni. Definitivno ne iščemo opravičila za to, želeli bi si imeti veliko gledalcev, vendar je to mesto navajeno, da si zgoraj.